Le vidimos pa' Carmen, Ali Carmen, se fotografía. Lidia, al final es peleado mucho punto, Carmen. Jaka! Dobro, četvrto mesto. Maš soldi. Neri. Tomi Kastelic, torej četvrto mesto. Tretje mesto, številka 17, Anej Dobrihar. Na grdo mi govori. Drugo mesto, številka 5, Aljoša Molnar. Sam še dva fliparja. Dej, ta mali že, dej hiter. Ne, da nisi jaz sam. Bo to kar splačilo. Dej hiter, ker se rozijo čale. Dobre, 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 dobre. Še MX Open, peto mesto, številka... Peto mesto, MX Open, številka 101, Martin Podgornik. Četvrto mesto. Teo Urba! Tretji je bil Erik Slavec. Drugo mesto, pravi epski boj je bil torej, dame in gospodje, svi smo ga lahko videli, naš veliki as, Klemen Gerčar, srečo 62. Ampak danes je bil od Gerčarja preprosto boljši, številko 243, Tim! Nacionalni junak! Bravo!
Bavetar in Gajser, torej najboljši in pa je tudi Svetmarjani 11. dne, seveda morda ne za vas, za tekmovalce in dobrodice, ki ste končali nastop, pa niste vrgili transponderja, vas prosim, da to storite, torej ceno pozorilo za vračilo transponderjev tukaj pri časomerinski službi. Preko sodobnih trgatev v vinogradih, skratka.